31. se pri nas začne pregled minulega leta. Ne. Mi ga vedno zaključimo za 31. in nekako res nič ne prenašamo. Tako da vam lahko povem, da je bilo to minulo leto 2016 pri Varuhu zelo, zelo delovno. Moram pa reči, da tudi po primerih težje od prejšnjih. Včasih so bili primeri neke šablonski, veliko enakih. Sedaj je vsaka zadeva že kar malo butična, ne, in se moraš potruditi. Veliko smo imeli tudi težjih primerov. Nam ni upadel pripad, smo povedali številke, morda za nekih 70 primerov v celoti, torej gre preko 3000 obravnavanih v lanskem letu, ampak smo, bi ga imeli veliko, veliko večjega, če ne bi uvedli nek nov način dela. In sicer smo uvedli dežurstvo praktično vseh strokovnih sodelavcev vse skozi. Kdor je le prisoten, kdor zmore. Torej, naša receptorska služba, ki sprejme letno okrog 10 tisoč, ne, da nismo malenkostni 9500, 9800, okoli 10, tudi 11, kakšno leto klicev, to je brezplačna številka, je sedaj precej spremenjena v korist ljudi v klicih. In zato smo uvedli v lanskem letu nov način komuniciranja s strokovnimi sodelavci, kar zahteva od njih tudi veliko več truda, ne? In smo zabeležili 900 pogovorov, ki jih je prevezal receptor k strokovni službi. Seveda je pri tem treba zelo paziti, da dobi strokovnjaka za ustrezno področje. Če ni dosegljiv, ne, potem pokliče nazaj. Potem poskuša najti drugega, ki pozna to področje. Mi imamo zelo specializirane. V mojem obdobju sem uvedla konstantne 4 oddelke. Ni možnosti prehoda, da bi recimo nekdo, ki dela na otrokovih pravicah, delal tudi recimo pravosodje. Tudi ni potrebno, da vse ve, ker je to zelo težko obvladati vsa področja, ker Varuh pokriva vse. In zato sem te 4 namestnike in dala ljudi, ki točno delajo, se specializirajo, imajo kolegije ozke, in tudi so jim dodeljene, torej njihove zadeve. Ne? To pa pomeni, da tisti njihov ozek krog ljudi, ki pokrivajo področja, je dosegljiv zdaj tudi za ljudi, ki kličejo in dobijo tudi podrobnejši nasvet. Tako da moram reči, da tukaj srečamo v dopisih in v osebnih, ker prihajajo tudi osebno k nam, tudi ljudi, ki imajo res velike težave. Tako da včasih se povežemo tudi s socialno službo, jih poskušamo same usmeriti, da bi šli k kakšnemu strokovnjaku, vendar verjemite, da je to eno najtežjih opravil. Zelo si želim, da bi te zgodbe, ki jih nekateri povejo in so tako nebovpijoče, res mogoče preverili z več strani. Ne? Zato, ker se pogosto zgodi, da ti ljudje so pravzaprav v enem svojem svetu, ne? In da ne vidijo tiste realnosti, ki je tudi mogoče najbližji, ki skrbijo za njih, tudi države, ki jim je hotela pomagati, vendar, kot veste, za življenje je vsak odgovoren sam. Ne? In če noče, na žalost, ne, imamo tako urejeno, da je vse nekako na voli ljudi. Ti pa misliš, da ti ne rabiš pomoči in ne greš nikamor. Tako da, na tem področju moram reči, da se tudi prvič srečujemo z grožnjami, ne? Ne samo lani, tudi že prejšnje leto, grožnjami, ki so usmerjene vse državne organe, se veste, odločevalce, mislim grožnje v tem smislu, da je vse zapobito v državi, da ni neke pravne varnosti, da bo treba nekaj narediti. In zdaj tukaj seveda je tudi težko, ne, oceniti, koliko resno kdo misli, a ima take težave in bi bil sposoben kaj takega narediti, ker vemo, da časi pa niso zdaj prijazni, ne, in da je tudi veliko hudega. Tudi dobivamo, nismo pa dobili k sreče še nobenega tega prahu in to, kar se dogaja v kakšnih institucijah. Seveda to nič ne pomeni, ampak glejte, no, se potrudimo, da smo dostopni. Zelo veliko imamo več obiska na terenu. Mi vsak mesec odhajamo na teren enkrat, se nam je pa prvič zgodilo letos v jesenskih mesecih, da smo morali v Maribor 2-krat in da na Ptuj celo 3-krat, tako da gremo iz decembrskega poslovanja že 3-tič v januarju spet na Ptuj.
prihodnji teden v Cankovo, potem pa še enkrat na Ptuj. Smo uvedli tudi eno novost, in sicer, ki pa potegne marsikaj za sabo, da smo dali na razpolago za zunanja poslovanja mobitel številko. No in kaj je sledilo? Sledilo je to, da ljudje, v bistvu, ki zdaj v zadnjih mesecih kličejo, ne spoštujejo nobenega delovnega časa, tako da so recimo na 1. januar o 12:30 klicali za naročilo na Cankovo. V 3 mesecih je gospa, ki ne dela samo to, tako da je to spet kar grozna obremenitev, je vodja pisarne glavne, ki je sprejemal vso pošto in je veliko dela, imela preko 300 klicev.